Krčani bodo od 1. januarja plačevali višji znesek na položnicah za komunalo. Glavni razlogi za podražitev so višje cene goriv in elektrike ter zvišanje minimalnih plač. Nekako smo primorani, da se bo cena položnice za 4-člansko gospodinstvo, ki so priključeni na vse dejavnosti, se pravi na oskrbo s pitno vodo, odvajanje, čiščenje odpadne vode, ravnanje z odpadki, vključeno z biološkimi odpadki, nekako povečala za 3,4 evre za gospodinstvo na mesec. Tisti, ki pa niso priključeni na kanalski sistem, pa na čiščenje, pa tam okrog 2,2 evra na mesec za gospodinstvo. Se pravi, to znaša tam okrog od 60 centov do 85 centov na osebo na mesec. Vsa ta povišanja so v nekaj 10% in vse to se seveda ne more iti mimo, da se ne bi poznala tudi na cenah storitev gospodarskih javnih služb. Ne, se pravi, predvsem vodarine, odvoza smeti in ostalih zadev. Jože Žabkar je med razpravo pozval k razmisleku za uvedbo subvencij iz občinskega proračuna. Po mojem na globo zaradi hitro zračunano 150-200 tisoč bi to amortiziralo. Absolutno, da bi položnica nekje tam ostala, kot je bila. Ne, Niko? Bi pa rekla, da pa ste nekako ne morem strinjati, da bi iz občinskega proračuna oziroma dejali iz občinskega vira subvencije, kajti tudi če je 200 tisoč evrov, to predstavlja dejansko celotni proračun za promocijo in razvoj turizma. In dejstvo je, da če kjerkoli subvencioniramo, je potrebno nekje vzeti. V primerjavi z ostalimi občinami v Posavju lahko rečem, da smo še vedno nekje v sredini in verjetno tudi po drugih občinah imajo podobne težave z dvigom teh cen, kot jih imajo pri nas. Svetnik in predsednik krajevne skupnosti Brestanica Vlado Bezjak je še pred začetkom seje napovedal, da se bo glasovanje vzdržal. Ni sporno v ceni, ker se naftni derivati dvigujejo, sporno pa je pobiranje smeti v naši krajevni skupnosti. Dobili smo letni urnik, kjer 7x enkrat na mes poberajo, pa 5x po 2x, to je 17x. Pa še tisti meseci, ko 7x po en mes niso ta pravi. Ne, to bi moglo biti v zimskem času, poleti pa po 2x na mes. Svetniki so sicer predlog novih cen podprli s 15 glasovi za in z 10 vzdržanimi.